Fotograf Marko Vogrič se v sinagogi Maribor premierno predstavlja z izpovedno intimno serijo črno-belih fotografij posvečeno spominu na pokojnega Nonota Franca, katerega življenje je ugasnilo v zloglasnem nacističnem taborišču Dachau. Marko Vogrič se je rodil leta 1961 v Gorici, tam še danes tudi živi in ustvarja. V svet fotografije ga je že kot otroka vpeljal oče Zdenko, sicer navdušen amaterski fotograf in vrsto let aktiven član goriškega fotokluba Skupina 75. V ta klub je od 80-ih let včlanjen tudi Marko Vogrič, vendar se s fotografijo sam začel aktivneje ukvarjati šele pred približno 20 leti. Vogričev opus sestavljajo pretežno črno-bele analogne fotografije, ki so pogosto posnete s starinskimi ali tako imenovanimi vintage fotoaparati vseh formatov. To fotografu omogoča preizkušanje tudi nekoliko bolj nekonvencionalnih fotografskih tehnik, ki jih nato nadgradi in izrazno obogati tudi z izbiro starih tehnik tiska, kot sta cianotipija in Van Dyck Brown. Razstavo, poimenovano Nono Franc, Gorica Dachau, fotopismo iz taborišča, ki je na ogled v sinagogi Maribor, sestavlja 9 fotografij nastalih leta 2010. Rahlo neostre in v žabi ali v avtorjevi značilni mišji perspektivi posnete fotografije zaznamujeta posebna patina in izostren čut za izbiro motivov. Ti so ujeti v geometrične kompozicije, ki se svojo pravilnostjo in strogostjo nasproti mehkobno zmehčani jasnosti posnetkov spodbujajo estetsko-lirični vtis fotografskih del in se tako odmikajo od gole dokumentarnosti. Razstavljena dela simbolično zaznamujejo pot taboriščnikov od prihoda v Dachau, namestitve v taboriščnih barakah, bivanja v nemogočih življenjskih razmerah, podvrženosti krutemu mučenju, izčrpavajočemu prisilnemu delu in neetičnim medicinskim poskusom, kaznovanja s smrtjo na vislicah ali v plinskih celicah in sežigu v krematoriju. Podobno pot, kot jo je prehodil Vogričev Nono Franc. Fotografije prav tako zaznamuje tudi odsotnost človeške figure, ki pa v resnici ni odsotna, le nevidna je. Fotograf je ta učinek dosegel z uporabo kamere obskure ali tako imenovane lukničarke. Omenil sem, da so bile fotografije posnete s kamero obskuro. To se pravi s primordialnim aparatom, ki nima leče, ampak uporablja samo majhno luknico, da izostri ali skoraj izostri sliko na film. Vse je opravljeno v kemijskem tradicionalnem postopku, to se pravi fotografija na film, razvito in povečano v temnici na fotografski papir. Kamera obskura omogoča posebno oziroma skoraj bi rekli neskončno globinsko ostrino, kar se vidi na primer na tej sliki. In to lahko predstavlja, kot sem prej povedal, tak poseben pogled človeka, ki je čisto pri tleh in pač stvari vidi zelo od blizu. Fotografije Marka Vogriča, ki bodo v sinagogi Maribor na ogled do 30. aprila 2021, prežemata tesnobnost občutenja padlih, ponižanih in pobitih ljudi, ter štimunga, ki nas opominja, da smo soočeni z nečim zloveščim, nerazumljivim, nedomljivim, a obenem tudi zelo osebnim. Marku Vogriču je v fotografije uspelo prenesti občutek za brezčasno spominjanja, porojenega iz zgodovinske realnosti prostora in usode posameznika v tem prostoru, njegova dela pa je tako mogoče brati tudi kot intimna pisma, spisana iz sedanjosti o preteklosti v pomin prihodnosti. Fotograf ta intimna pisma namenja svojemu dragemu Nonotu Francu, ki ga pozna le iz pominov tistih, ki so Nonota preživeli.